Statistični urad je narodni zaklad, že 80 let. Barbara Dremelj-Ribič, lepo pozdravljeni. Vi ste namestnica generalne direktorice Statističnega urada Republike Slovenije in predstavili nam boste, kako je statistični urad mednarodno aktivno vpet. Statistični urad je sestavni in dejavni del Evropskega statističnega sistema, statističnega sistema Združenih narodov, OECD, aktivno deluje v strokovnih združenjih, mednarodnih in v številnih tudi mednarodnih razvojnih projektih. Kot članica Evropske unije imamo tudi na področju statistike precej zakonodaje in to je pač nek okvir, v okviru katerega delujemo. Cilj seveda je, da se pripravljajo statistike, ki so potem ne samo primerljive v času, ampak predvsem mednarodno primerljive. Ne? Največ sodelovanja seveda je z Evropskim statističnim sistemom in z Eurostatom. Načeloma je najprej neko pač to krovno sodelovanje, ker je tudi krovna uredba prav za statistiko. Potem so pa pač še sodelovanja za posamezna področja in večino naših podatkov, ki jih objavljamo, je dejansko pripravljeno na podlagi neke zakonodaje, ki je nastala na področju Evropske unije. Zdaj ponovadi to poteka tako, da se najprej recimo ugotovijo uporabniške potrebe, potem se te potrebe ponovadi testirajo v raznih projektih. V ta namen recimo potem Evropski statistični sistem oziroma Evropska komisija ponuja tudi sredstva, mi jim rečemo granti. Na ta način se potem ponavadi samo določeno število članic odloči, da testira prvič, ali je sploh izvedljivo nekaj zbirati. Potem se pogleda sploh v zadnjem času, kaj že obstaja, ali so to neki administrativni podatki, ali je mogoče to nek nov vir, ki prihaja zdaj recimo iz števcev prometa, iz električnih števcev. Ne? Potem se nekako postavi metodologija, ni nujno, da samo v okviru pač Evropske unije, lahko tudi širše, na ravni OECD, na ravni Združenih narodov, da so te metodologije čim bolj poenotene, seveda spet s ciljem, da so potem podatki primerljivi. Potem se seveda začne oblikovati na nižjih ravneh delovne skupine neka zakonodaja, neki osnutki, postavljajo se temelji metodologije. Potem pride do zakonodaje, prvih predlogov, najprej na delovnih skupinah, potem ima vsako področje neke skupine direktorjev, recimo poslovnih statistik, socialnih statistik. Na koncu potrdijo to še potem direktori statističnih uradov in potem gre to v klasično proceduro, v parlament in rata zakonodaja, na podlagi katere smo potem obvezni spremljati določene podatke. Ni mogoče vedno enako za vse članice. Ena izjema je recimo za mehne države, kot smo mi. V določenih primerih to pomeni recimo, da nam ni treba spremljati vseh spremenljivk, ker smo mehni, v določenih primerih nam ni potrebno spremljati podatkov tako podrobno, na tako podrobni ravni. V določenih primerih nam pa enostavno nekega področja ni potrebno spremljati, ker bi bil naš prispevek na ravni Evropske unije nizak. Recimo ponavadi je neko pravilo 1% lahko, a ne? Se pravi, če bi naši podatki za Slovenijo predstavljali manj kot 1% v evropskem totalu, potem se lahko v določenih primerih zgodi, da Sloveniji tega področja ni potrebno spremljati, recimo. Ali Slovenija daje veliko pobud v teh mednarodnih okvirih, ko se išče rešitve, novosti, spremembe? Ja, Slovenija je precej aktiven partner. Veliko imamo izkušenj zlasti z administrativnimi viri, recimo z njihovo uporabo, tako da na teh delovnih sestankih potem predstavimo, kako se lotimo zadev mi, recimo. Ne? Predvsem pa seveda kot mehna država imamo vedno nekje v ozadju potem naš interes, da bo nekaj izvedljivo tudi v nekem mehnem gospodarstvu, kot je Slovenija. Ne? Kakšno pa je sodelovanje oziroma delovanje Slovenije v okvirih OECD, v okvirih Združenih narodov? Tudi na področju OECD obstajajo različne skupine, kjer sodelujemo, bodi si na ekspertni ravni, bodi si na ravni direktorjev. Enako je v okviru Združenih narodov, mogoče Združeni narodi imajo to posebnost, da je pač neko res vse svetovno sodelovanje na ravni Združenih narodov, potem imajo pa še regijsko, se pravi na tem evropskem delu smo pa še dodatno aktivni. To je tudi neka platforma, kjer se potem lahko izmenjujejo dobre prakse, spoznajo se prakse drugih držav, a ne?
Ne nazadnje, mogoče ena posebnost je, da je OECD v zadnjih letih zelo povezan potem tudi z Evropsko komisijo, z Eurostatom, tako da recimo na večino področjih nam podatkov OECD ni treba več posebej pošiljati, ampak jih OECD pobere direktno iz strani, iz Eurostatove strani recimo, ne. Mislim, da že od nekdaj ta naša močna metodološka naravnanost je omogočala res potem aktivno sodelovanje v teh skupinah, a ne, da nismo bili samo nek stranski opazovalec, ampak smo dejansko z neko zvedavostjo lahko aktivno potem sodelovali tudi v razpravah, a ne, v s tem, da smo mi naš primer predstavljali recimo, a ne, kako pri nas delujejo stvari. Ta aktivna vloga je mogoče nekaj, no, kar smo res na vseh področjih skušali vedno slediti temu. Ne? SURS nudi državam strokovno in tehnično pomoč na področju statistike, predvsem v državah Zahodnega Balkana. Koliko je še te dejavnosti? Tega je še kar precej, a ne? Zlasti tako, ko ste omenili res te države celo bivše Jugoslavije. A ne? Z naših izkušenj nam te države povejo tudi, da zelo spremljajo, kako mi podatke objavljamo. Namreč ena od zadev, ki jo imamo že precej časa, je, da vse naše objave, vsa naša ta metodološka pojasnila, ki imamo, objavljamo dvojezično, se pravi v slovenščini in angleščini. Tako da je res te metodologije precej na voljo že na ta način. Kot sem omenila, predvsem res ta skupna zgodovina je nekaj, kar je njim potem v pomoč in nam, ker poznamo, ne, kako so tudi pri nas te zadeve bile pred leti. In na ta način tudi ta naša izkušnja, ki smo bili mi pristopna članica, a ne, ni tako dolga, no 20 let je že, ampak vseeno, v določenih primerih celo preferirajo Slovenijo. A ne. SURS je uspešen tudi pri prijavljanju na najrazličnejše razpise, razpise Eurostata, Evropske komisije, tudi s tem denarjem, ne, ki ga dobite, se potem lahko razvijate, posodabljate. Mislim, da celo ne poznam primera, da se naš razpis ne bi uspešno končal, tako da so več ali manj uspešni kar vsi primeri. Predvsem je pa to res dobrodošel vir sredstev, kadar govorimo o nekih novih področjih, a ne? Predvsem res za nek razvoj, za neke nadgradnje. Je pa v bistvu neka posebnost, ki se pojavlja v zadnjih letih na tem področju. Seveda evropski sistem si želi ne samo širiti dobre prakse, ampak tudi pri rešitvah, ki se potem delajo na področju IT-ja, a ne? Se pravi te informacijske rešitve, morajo biti take, da jih je možno potem med posameznimi članicami deliti. No, da je SURS uspešen in učinkovit v mednarodnih okvirih, kažejo tudi ocene Svetovne banke in mednarodne raziskave. SURS je nekje na vrhu teh lestvic. Iz večjih vidikov nas ocenjujejo in se uvrščamo med najrazvitejše statistične urade. Tudi sicer mislim, da v okviru rednih pregledov, ki so, se pravi, Evropski statistični sistem deluje po nekem kodeksu ravnanja in potem Evropska komisija pač preverja preko strokovnih pregledov delovanje in tudi tam v bistvu mislim, da smo država, ki nimamo veliko priporočil, tako da to je en pokazatelj. No. Drugače pa predvsem po neke odprtosti podatkov, se pravi, koliko teh podatkov ponujamo, pa dejansko uvrščamo v sam svetovni vrh. Ali je s tem, da je Slovenija sestavni del evropskega statističnega sistema, kakorkoli ogrožena samostojnost slovenske državne statistike? Apolonija Oblak-Flander, generalna direktorica statističnega urada. Ja, lahko vam zagotovim, da je slovenska državna statistika samostojna. Je pa sočasno tudi del evropskega statističnega sistema in je vpeta tudi v organizacijo za ekonomsko sodelovanje in razvoj, organizacijo Združenih narodov, ampak mi skozi to sodelovanje sooblikujemo metodologije, statistiko, se pogovarjamo o prihodnih statistikah, a ne. Moram povedati, da je ta statistična skupnost zelo demokratična in da štejo argumenti. In da tudi, če si majhna država, če imaš dobre argumente, ti statistiki prisluhnejo. In moram povedati, da sem zelo ponosna na naše statistike, ki zelo jasno izražajo svoje stališča in se postavijo obran kakovosti in pa smiselnim metodologijam in da so zelo glasni na teh sestankih in tudi zelo upoštevani in spoštovani. Tudi vi ste delali v mednarodnih okvirih. Kakšne so bile te izkušnje
Seveda, ko delaš v državni statistiki, v neki državi, a ne, se seveda poskušaš tudi tam nekako profilirati. A ne. Ko pa prideš v to evropsko zgodbo, mednarodno zgodbo, pa v bistvu se zaveš, da je državna statistika v Sloveniji res na visokem nivoju. To priznanje od zunaj v bistvu te še dodatno motivira, da, bom rekla, širiš dober glas o državni statistiki tudi v tem prostoru, a ne? In jaz se vedno rada odzovem na vsa povabila ali Združenih narodov, OECD-ja, Evropskega statističnega sistema, delimo naše izkušnje, skupaj razmišljamo o prihodnosti statistike. Ja, in tudi izkušnja na Eurostatu je bila zame res krasna, ne? To dobiš ta evropski pogled, ne? Se mi zdi, sem takrat postala pač tudi nekak evropska državljanka, ne samo državljanka Republike Slovenije. To je bil zadnji del serije o Statističnem uradu Republike Slovenije. Pripravila sva ga mojster zvoka Nec Pip in novinarka Tatjana Pirc. Statistični urad je narodni zaklad že 80 let.